En prav lep, lep pozdrav. Zdaj pa nekaj o varčevanju. Kaj, kako, kaj narediti, kako varčevati v bistvu denar, oziroma fiat valute, oziroma kaj narediti sploh s fiat valutami, da bo nekaj dokaj varno. Zdaj to je nekaj predlogov, to so samo predlogi, moja opažanja, nikakor ni to finančni nasvet, ne. In razmislite sami in naredite tako, kot vam ustreza najboljše. Torej, jaz evru ne zaupam najboljše, se mi zdi, da bi mogel že zdavnaj propast, pa ni, in ga, da ga umetno ga pumpajo, to, kar delajo tisti, ki delajo s financami na vrhu, mislim, da nimajo dosti pojma ali pa namerno delajo, kar delajo. Ne vem, ker nisem z njimi. Nimam pojma, kaj v bistvu, to, kar slišimo od tistih, ki so pri koritih, ki delajo, ki so uslužbenci in pravijo, da večinoma so to zmedene osebe, ki so akademiki in nimajo dosti pojma o tem, kako finančni sistem in pa monetarni sistem sploh delujeta. Oziroma, kaj bi bilo najboljše za komplet planet. Za ljudi, kako bi lahko ta finančni svet uporabljali, da bi bilo za vse dobro, da bi vsi imeli dovolj blaginje, zato ker je na tem svetu dovolj blaginje za vse ljudi. Je zagotovo dovolj hrane, dovolj denarja, dovolj vsega, dovolj sredstev za toplo bivanje, hiško, karkoli, pa da ne bi bilo vojn in pa sovraštva, nasilja. Mislim, da se to da urediti, da je to možno z pametnim voditeljem. Kot recimo, če pogledamo madžarskega voditelja, sicer tam so ekstremisti, ampak jim je uspelo in tudi se uspešno upirajo neumnim zahtevam Evropske unije. Zdaj, evro za moje pojme ni dobra naložba. Mislim, jaz se bojim v evro varčevati zadeve, za sproti že, ampak dolgoročno v bistvu pa to mislim, da ni najboljše. Ne? Zdaj, moje mišljenje je, da je dolar tista zadeva oziroma fiat, v katerem naj bi se varčevalo. Obstajajo centralizirane banke, tudi ena je kripto med njimi. Ki je na pol banka, na pol kriptobanka. Tako da poiščite pač tisto, kar vam ustreza. In zdaj na običajnih bankah, če boste dali depozit, ne zaslužite ničesar, v kriptobanki pa da je 2%. Ne, na evro je 1,8, mislim, da je, ne, pa 1,5, na dolar 2%. Imate letnega donosa. Ampak dajte v bistvu razmisliti, ker to so centralizirane stvari. Dolarja decentralizirano ne morete varčevati, razen če ga kupite fizično in ga date v nek trezor nekam. To je v redu zadeva, je pa morate pa računati na to, da zgublja vrednost. Na to pa morate, ampak nimamo kaj narediti dejansko, ne, v bistvu, če hočeš priti do tega, da v prihodnosti kupiš sredstva za pokojnino ali kakorkoli za neko bogastvo, je treba počakati, je treba imeti fiat nekako nekje na dosegu roke, da ga lahko dejansko v nekaj minutah dvigneš in z njim delaš, plačaš. Tudi recimo, ne vem, pa če sem zadnje čase s karticami težave, verjetno nisem edina, po moje, dosti ljudi, tako da pač zdaj en dan sem plačevala cel dan s kartico, sem kupovala stvari, kar naenkrat je nehala delovati in zakaj? Noben ne ve, denar je bil gor, v bistvu blokad, ni bilo omejitev, nisem imela vklopljenih, vse smo preverjali, ampak enostavno je sistem kartico zavračal. Tako da plastičen denar ni zanesljiva
zadeva. In če jaz tist dan ne bi imela sabo gotovine, bi ne bi prišla do tistega, kar sem želela kupiti takrat. Tako da je za razmisliti, kako pa kaj, dokler gotovina še bo, ker verjetno, tako kot je v mnogih državah že, so ukinili gotovino, ko pri nas je še, tako da pač jo izkoristimo, dokler je še. Naslednja stvar, ki je možno varčevati, pa ste to spet ni finančni nasvet, so stablecoini. Stablecoini so kripto, svet kriptovalute in sledijo ceni dolarja, se pravi, da je skoraj enako, kot če bi vi varčevali v dolarju. S tem, da je to decentralizirano, kar pomeni, da imate lahko v lastni denarnici in z njim lahko trgujete, delate, kupujete lahko z določenimi stablecoini, se da kupovati, tudi v trgovinah imate kartico, lahko kupujete in varčujete lahko in lahko dajete stakati določene stablecoine in dobite kar lahko velik donos. Se da, pa tisti, ko vladajo, recimo, da obvladate, da naredite svoj pool, svoj bazen in potem preko Uniswap, na Uniswapu recimo, ne? Ampak to je zelo tvegano, zelo nevarno, to bo še res, res znat. No, tisti lahko tudi kar bajne vsote denarja služijo s provizijo. Provizijo za to, da imajo svoj pool, ne? Ker decentralizirane stvari delujejo izključno tako, da posamezniki naredijo svoje bazene in iz denarja, se pravi kovancev, katerih koli, in potem trgujejo s pari, recimo USDC, pa HEX, ali pa XEN, ali pa USDC, ali pa ne vem, katerokoli v bistvu par si izberete, pa morate imeti pač dovolj likvidnosti in vsega tega, v glavnem določite ceno, po kateri boste prodajali, kupovali in v glavnem je pa to izjemno visoko tvegana zadeva, visoko plačano, zelo, zelo veliki dobri donosi, pa tudi velike izgube so lahko. Ne? Tako da le paste. Temu se reče angliško liquidity provider in če boste v to šli, dajte najprej se fajn pozanimati po res pravih, pri pravih ljudeh, ki to res obvladajo, in najprej probate z nizkimi zneski. Pod 1000 evrov ne gre, boste izgubili. Ba je tisti, ki se začne učiti tam med 1000 do 10 tisoč evri ali dolari začnejo. In to je znesek, ki ga lahko pogrešajo, če naredijo napako, če izgubijo, ker pač izkušeni traderji vam bojo, če niste izkušeni, vam bojo vzeli ta denar. In čakajo na neizkušene. In to je tak, to je pač svet, tak svet manipulacije financ. Torej, zdaj pa stablecoini. Zdaj, jaz sem zdaj, res sem, če ste gledali moje prejšnje videe, ste ugotovili, sem večkrat jamrala, da ne vem, kam bi dala, kaj je v redu, pa kaj ni v redu. Ok, zdaj sem prišla v bistvu s preskušanjem in z pogovori z drugimi ljudmi in preko določenih videov, določenih ljudi, ki se s tem ukvarjajo, kaj je dokaj varno in dokaj v redu. Zdaj, daj pa USDC. To sem v bistvu že nekaj časa uporabljala in bom definitivno še naprej. Zdaj, USDC je bolj tvegan, veliko bolje tvegan, zaradi tega, ker je zelo kar precej likviden, ampak je to stablecoin od Coinbase-a. Coinbase je privatno podjetje, to je privat ameriško
podjetje in je treba vedeti, da če zadeva crkne ali kar koli, če oni umaknejo USDC iz trga, ste zgubili, če ne boste pravočasno zamenjali. Če morate biti skozi na tekočem, morate spremljati obvezno. Ker jaz tudi ne morem vsakič videa narediti, ne? Da bi pa tudi verjetno ne gledate vsi vedno mojih videov. Daj je pa stablecoin od Ethereum omrežja in je sistem. To je sistem, ki ne more kar tako crkniti. Dokler Ethereum omrežje bo, daj bo. Definitivno. Tako da zdaj sem se nagnila v to smer, da je daj dosti bolj varen. Dosti bolj varen in boljše je vrčevati in delati zdaj. Daj tudi več ali manj povsod sprejmejo. Lahko plačujete z njim. Daj v bistvu povsod tudi žrtvovanja. Vse, kar želite, lahko delate zdaj. Sedaj, ne? In je dosti stabilen in sledi ceni, v zadju tudi je, so ljudje in delajo z njim in je to res, res v redu zadeva. Tako da, razmislite, kaj vam je boljše, kaj vam je čemu najbolj zaupate in sami se odločite, kako pa kaj, vse stvari več ali manj, kar se tiče financ, so tvegane. Najbolj zanesljivo je posaditi krompir in ko zraste, imaš, je tvoje. Razen, če pride divja svinja, pa ti to poje. In to se dela, zgodi tudi v kripto, pridejo divje svinje in ti pojejo zadeve. Vzod je tako, zgube so povsod. Ko se jaz ukvarjam samo oskrbo, najmanj 20% zgube računam zaradi vremena in živali. In pač bakterij, gnitja in teh stvari, toliko sigurno, ko delaš samo oskrbo, moš 20% najmanj več pridelati, ker 20% boš sigurno zgubil, preden boš pojedel krompir ali pa bučko ali pa papriko, paradižnik, karkoli. V semenih je še večja zguba v bistvu s tem, da eno seme, eno samo seme, da lahko, ne vem, 400-kratni donos ali pa več. Tako da pri samooskrbi je pa ekonomija je malo drugačna in je bolj, dosti bolj stabilna, če znaš delati, če veš, kaj delaš in veš, kako delati z zemljo, z zrakom, vodom, toploto in kripto je popolnoma ista zadeva in finance tudi s tem, da je to virtualen svet. Pač virtualen svet. Je pa isto. Dejansko je to kopija neke naravne ekonomije in čim se ekonomija podre, ta naravna, kakor je zdaj podrta v našem sistemu, tem političnem in finančnem, evro-dolar sistemu, je podrta naravna ekonomija in ne deluje. Enostavno ne deluje. Stvari se bodo preko dosti bolečine spet postavili nazaj, pa verjetno teh valut, ki jih zdaj poznamo, ne bo več. Lepo se imejte, pazite na se, pazite na svoj denar, šerajte, lajkajte in se vidimo pri naslednjem videu. Posnela bom še D-vitamin. Čau, čau.